ayer hizo una declaración muy clara. Yo quiero que Pinochet esté en Chile y que sea juzgado en Chile, si así lo determina un juez. Eso es importante. También fue expuesto, pero firme, para dejar en claro que no comparte la opinión del canciller Valdés. Santiago je glavno mesto Čila. Tu se začne naša zgodba o poti na puščavski sever te države in naprej v Bolivijo. Ulice Santiaga imajo svoj vrsten utrip, ki nas je takoj posrkal vase. Modernemu izgledu Santiago ohranja tipične elemente Latinske Amerike. Eden izmed teh je gotovo otroška delovna sila. Ob nedeljskih večerih se v Santiaškem glavnem parku prične zabava. Zbere se par tisoč ljudi, vrstijo se predstave uličnih artistov. Sprva so srečanja prepovedali, češ da gre za ponovno širjenje levičarskih idej. Vendar je oblastem postalo jasno, da ob dobri zabavi politika pač ne igra nobene vloge. Po cesti Panamericana Cinco smo se odpravili proti severu Čila v puščavo Atakama. V oazi Pika so imeli nekoč svoje rezidence bogati lastniki rudnikov nitratov, iz katerih so potem izdelovali smodnik. Rudniki so bili nekdaj glavni vir dohodkov čilenske države. Po prvi svetovni vojni so propadli, ker so Nemci iznašli postopek za izdelovanje sintetičnega smodnika. Danes tu ob zapuščenem rudniku prebiva le še star gospod, vdan v svojo usodo. Arica je cvetoče mesto na skrajnem severu Čila. Tu se je odigrala ena pomembnejših bitk pacifiške vojne. Čilenci so z Ariške skale El Moro s topovi uničili peruansko ladjevje. Zavzetjem Lime so zmagali v vojni, ki se je začela 1879. Leta kot posledica sporov z Bolivijo, okoli ozemlja izredno bogatega z rudami. Bolivici so v vojno potegnili svojega tajnega zaveznika Peru. Tako je Peru na koncu izgubil najjužnejšo provinco Tarapala, Bolivija pa provinco Antofagasta in s tem dostop do morja. Z bolivijskima tovornjakarjema smo se dogovorili za poceni prevoz do La Paza. Na dogovorjenem mestu se je žal prikazal le eden. Natrpani v kabini kamiona smo se pričeli vzpenjati proti čilensko-bolivijski meji. Po petih urah čakanja na andskem prelazu Čungara nam je uspelo prestopiti čilensko mejo. Na bolivijski pa nas je čakalo kruto spoznanje, da brez viz ne moremo čez. Lahko smo se le obrnili in odšli po vize na konzulat v Ariko. Nekaj dni smo se neuspešno borili z bolivijsko birokracijo. Odšli smo v Atakamo, najbolj suho puščavo sveta. V
Ustavili smo se v Pisagui, ribiški vasici na pacifiški obali. Tu je imela po državnem udaru leta 1973 vojaška hunta koncentracijsko taborišče. V hotelu so izvajali eksekucije. V Čilu je na demokratičnih volitvah leta 1968 zmagal socialist Allende. Čilenska elita se je komunizma ustrašila, še bolj pa se je ustrašila CIA, ki je generalu Pinocheju pomagala izvesti državni udar. Ribič Gordito je nekoč vozil kamion čilenske vojske. La dictadura aquí en Chile fue buena, si son, mira, si, que lo que son los que reclaman, la izquierda, compadre. Mira, aquí en Chile claro que se cometieron excesos, yo digo... Mira, yo no tengo ningún color político, yo leo y me gusta conversar. Aquí viene en exceso, ¿me entendí? Pero querés que te diga una, en cualquier dictadura empieza a leer en, puta, de hace mil años atrás, cualquier dictadura, cualquier cosa que se tomara el poder, había muerte, pudo. CIA je izdelala seznam 20.000 sistemov najbolj nevarnih ljudi, ki so jih zaprli in mnoge izmed njih tudi pobili na santjaškem nogometnem stadionu. Diktatura je prinesla gospodarski razvoj, ni pa odpravila ostre meje med bogatim in revnim slojem prebivalstva. Mucha gente no lo reconoce. Oye, si un país para que voy a tirar a... Si este país tiró para arriba, ¿vos crees que por los capitalistas? Este país, compadre, tiró para arriba a costa de todo, la torrentada, a costa de todos nosotros, compadre. Same klobase so nam prodajali 10 dni, da imamo mi zdaj danes to, kar imamo, ne. Ampak za da zadnjih 5 minut so bila pa še kar zabavna oba dva. In konzul in vice konzul. Pero vale la pena. Z avtobusom smo se iz Andskega višavja spustili v tropske predele Bolivije. Na prehodu iz Andov v Selvo leži Samajpata. Tu so ohranjeni ostanki predinkovske civilizacije. O življenju ljudi, ki so oblikovali to skalo, se ne ve veliko. Ob stranih svetišča so častili svoje mumificirane prednike, na vrhu pa so opravljali žrtvovanja in darovanja bogovom.
17 tiene doble, ¿no ves? Tiene. No, pues no se quedan por ahí. Concepcion je misionarsko mesto, ki so ga ustanovili jezuiti. Na Višku v prvi polovici 18. stoletja je bilo misijonov 30. V njih je živelo 140 tisoč prebivalcev. Jezuiti so tu indijance pokristanjevali na vse mogoče načine. Učili so jih stavbarstva, rokodelstva in kmetovanja. V Evropo so izvažali glasbene inštrumente, trgovali so s čajem mate in izdelki umetne obrti, kar jim je omogočalo ekonomsko neodvisnost. Španci so proti misijonom organizirali več vojaških pohodov. Dokončno so propadli leta 1767, ko je bil ukinjen jezuitski red v Južni Ameriki. Misijone je v Boliviji začel obnavljati švicarski arhitekt Hans Roth in tako pomagal ohraniti spomin na kulturno dediščino pokristjanjenih indijancev.